Lepo pozdravljeni. Jesen je čas za številna radostna druženja v naravi, vsak dan znova pa pravzaprav tudi priložnost za prijaznost, ki jo izkazujemo drug drugemu. In v tokratni oddaji bom govorila ravno o tem, o moči besed, o moči prijaznih besed in o tem, kako lahko ena negativna beseda ruši ali celo zruši odnos. Lahko rečemo, nekaj prijaznih besed na dan požene slabo voljo stran. Zato resnično bodimo pozorni, katere besede pri pogovarjanju s prijatelji, sodelavci in seveda tudi svojimi domačimi uporabljamo iz tega svojega besednjaka. Besede, ki so negativne, ki so povedane s posebnim glasom, z glasnim govorjenjem, ki so zapisane z velikimi tiskanimi črkami, pa morda še krepkim tiskom, imajo resnično negativno moč, tako kot naslovnik, prejemnik našega sporočila razume, kot neprijazno, kot kričanje in prav je, da se tega zavedamo. Tako kot se mi ne počutimo dobro, če nekdo kriči na nas, moramo vedeti, verjeti, da se tudi ta naš sogovornik ne počuti dobro. In če samo skočimo v neko poslovno okolje, pa pokukamo malo po toaletnih prostorih, po čajnih kuhinicah, pa tudi v prostorih, ki so na voljo splošnim obiskovalcem, recimo v zdravstvenem domu ali kje drugje, poglejte za domačo nalogo, kako je pri vas, kaj piše v tistih toaletnih prostorih, na stranišču recimo, ali pa, kot sem rekla, v čajni kuhinici ali na kakšnih vratih, recimo neke pisarne, ali piše kaj takšnega, kot je tule, ne trkaj, velike tiskane črke, krepki tisk, nikalnica, trije klicaji, pa še podčrtano. Kako tisti, ki to prebere, naslovnik tega sporočila, to razume kot kričanje, kot grožnjo seveda, kot tisto, lahko morda celo vidi žuganje, če boš to naredil, če boš potrkal, te bomo, ne vem, zmetlo po glavi ali kaj. Veliko bolj prijazno se lahko to željo, sporočilo tudi izrazi, da ne želimo, da trkajo, ker morda to moti nek delovni proces v določenem okolju. Prav povezavi s tem zanikanjem ne trkaj, kroži ena simpatična razlaga in simpatičen primer, kako je nekdo kar vstopil, zato ker je pisalo ne trkaj, potem pa ga je ta oseba tam zaposlena nahrulila, kako, kaj se pa greste, kaj ne znate brati, saj vendarle piše ne trkaj. In pravi, zato sem pa vstopil brez trkanja. Tako, malo za šalo, malo za res, ampak res je pomembno, na kakšen način nekaj sporočimo. Še več, to ima motivacijski, čudežni psihološki učinek. Če napišem na prijazen način nekaj, potem bo zagotovo ta oseba to tudi prej in raje upoštevala. Še en primer, morda v neki čajni kuhinici, kot sem rekla, takoj pospravi za sabo spet velike tiskane črke, še z večjimi napisano to, takoj spet počrtano, klicaji torej na koncu, tudi to seveda je daleč od tistega prijaznega sporočila in od ustrezne kulture sporočanja, jezikovnega sporočanja in tudi to bi lahko napisali na bolj simpatičen način. Jaz sem recimo v eni kuhanci videla čajni, v enem podjetju je pisalo, kako si ti fajn, saj vedno pospraviš za seboj. A ni to veliko lepše, ko lahko tako seveda odreagiramo potem tudi nazaj, ker v mojih mislih se ob tem, ko to preberem, pojavi, aha, oni so vnaprej ocenili, da sem fajn, jih pa ja ne bom razočarala. Seveda bom pomila za seboj skodelico, ki sem jo uporabila. Še več, če odprej ena ne pomita, bom pomila tudi tisto, da ja ne bo kdo mislil, da sem jo pustila jaz, da sem jaz bila tako neolikana in nemarna. Tako da, ko želite nekaj sporočiti svojemu sogovorniku, temu, s katerim si gledata na štiri oči, ali posredno komu drugemu prek, recimo, elektronske pošte, uporabljajte prijazne besede, pozabite na velike tiskane črke, če gre za zapisano sporočilo, željo, prošnjo, pozabite na klicaje, na te počrtave in ta krepki tisk, pozabite tudi na besedo takoj. Dodajte tako ugovorjeno kot zapisano obliko čudežno besedo prosim. Lahko prosim
pošlješ poročilo o tem in tem. Vse to, če je v vprašalni obliki, ne pomeni, da bo ta naslovnik odgovoril, ne, ne bom. Ampak je veliko, veliko bolj prijazno. In to velja tako za zasebno okolje kot poslovno. Bodimo prijazni, izražajmo se s pozitivnimi besedami, pozabimo na nikalnice, na grožnje in tudi na to žuganje s klicaji in velike tiskane črke. Preizkusite to taktiko prijaznosti, kulture, dialoga, kot temu rečemo že danes, in boste videli, da res čudežno deluje. Želim vam lep preostanek tega dne, tega tedna in vse dobro skozi celo jesen. Srečno!